Das ist eine Aufgabe, die uns die Jugend mitgibt, und die Jugend sieht natürlich vieles anders. Warum das so ist, das möchten wir in dem letzten abschließenden und resümierenden Vortrag von Milan Obit besprechen, der uns erklären wird, wie sich Identitätsprozesse von jungen Angehörigen der Volksgruppe formieren. Jetzt haben wir schon gesehen, die denken vielleicht ganz anders über solche Fragen und provozieren, und wir würden gerne wissen, warum das so ist und sie besser verstehen. Milan Obit, bitte vielmals um den Vortrag. Ja, poskusil bom biti manj distopičen kot Matej Bor, obljubim. Vsekakor je današnji položaj slovenske manjšine na avstrijskem koroškem protisloven. Po eni strani sta slovenščina in pripadnost slovenski narodni skupnosti doživeli splošno povečanje vrednosti, boljši imič. Najbolj jasno se spremenjeni odnos do slovenščine izraža v naraščajočem deležu k dvojezičnemu pouku prijavljenih otrok na ljudskih šolah, na veljavnostnem območju manjšinskega šolskega zakona. Medtem ko je sredi 1970-ih let bilo prijavljenih pouku slovenščine manj kot 15 odstotkov, jih je trenutno prijavljenih okoli 45 odstotkov. Vedno več nemško govorečih staršev prijavlja svoje otroke k pouku slovenščine in koristi razne druge ponudbe manjšinskih ustanov. Po drugi strani jezikovno znanje, kljub slovenščini, bolj naklonjenemu ozračju med mlajšo generacijo korožkih Slovencev nazaduje, kar pa ni posledica toliko visokega števila k pouku slovenščine prijavljenih otrok brez znanja ali s šipkim znanjem slovenščine, ampak v še večji meri rezultat socijalno-strukturnega razvoja. Kaj s tem nekoliko tehničnim pojmom socijalno-strukturni razvoj mislim povedati? Pripadnost slovenski manjšini so v preteklosti v veliki meri zaznamovale značilnosti nižjih družbenih slojev, predvsem kmečkega, kasneje kmečko-delovskega sloja. Slovensko govoreče prebivalstvo je bilo v primerjavi z nemško govorečim, poprečno manj izobraženo in pogosteje dejavno v nizko kvalificiranih poklicih. Ta socialna strukturna značilnost se je v tretji tretjini 20. stoletja začela spreminjati. Že ob koncu 20. stoletja je bil delež slovensko govorečih korožcev, ki delajo v visoko kvalificiranih poklicih in imajo torej akademsko izobrazbo. Dvakrat večji kot delež zaposlenih z za akademsko izobrazbo med večinskim prebivalstvom avstrijske koložke. Današnji socialno-strukturni značaj slovenske manjšine lahko torej povzamemo tako: opravka imamo s številčno, zelo okrnjeno, a hkrati tudi močno intelektualizirano, socijalno in prostorsko izredno mobilno skupino ljudi. V zadnjih letih so se številni posamezniki Ki jih lahko prištejemo koroškim slovencem, pa uspeli na vrh avstrijske civilne družbe. Maja Hadalab je imela glavni govor na osrednji uradni državni proslavi 100-te obletnice Avstrijske republike v Dunajski operi, Martin Kušej je postal direktor Dunajskega Purgteatarja, Jože Markec, škof Krške Škofije in Tanja Prušnik, predsednica Dunajskega Künstlehausa. Tudi Nobelov, nagrajenec Petra Handke, se vedno spet nanaša na svoje koroško-slovensko družinsko ozadje. Predvsem na področju umetnosti in kulture so slovensko govoreči Avstrici nadpovprečno prisotni. Sklenemo lahko, da so pripadniki slovenske narodne skupnosti močno prisotni v avstrijski intelektualni kulturi in to je pravzaprav značilnost elitnih skupin, družbenih skupin. Ne pa manjšin. S tem pa smo že pri točki, ki je danes v središču moje pozornosti. Pojem in hkrati tudi fenomen, ki ga želimo risati, je tako imenovana simbolična etničnost. To teorijo o simbolični etničnosti je osnoval ameriški sociolog Herbert Gens, konec 70-ih let prejšnjega stoletja. Po njem naj bi bilo sklicevanje američanov v ZDA z evropskim migracijskim ozadjem, na lastno etnično poreklo v tretji generaciji brez kakršne koli socijalno-strukture pomembnosti in brez bistvenih posledic za vsakdanje življenje posameznikov. Ravno ker je instrumentalna funkcija etničnosti se razblinila, pa naj bi prizadeti posamezniki etnično identiteto poudarjali tem močneje. Kaj to pomeni? za američane irskega, italijanskega, poljskega ali pa tudi slovenskega porekla ta etničnost v vsakdanjem življenju nima kakšnih vidnih posledic. Recimo, kar se tiče dostopa do izobraževalnega sistema, uspeha v gotovih poklicnih panogah itede o raznih priložnostih pa se radi sklicujejo na etničnost so ponosni na njo. Eventualno obhajajo enkrat ali dvakrat letno neke tipične običaje, St. Patrick's Day ali karkoli. Skratka, prevled, prevladuje ekspresivni pomen za izražanje individualnosti, etničnost postane neke vrste prostočasna dejavnost. Predvsem zaradi dveh osnovnih elementov je teorija simbolične etničnosti zanimiva za današnji položaj kovoških slovencev. Prvič. Pogoji za razvoj simbolične etničnosti je socialno in družbeno napredovanje neke etnične skupine, ter z njo povezana boljša vidnost v medijih in javnih ustanovah. Drugič, socialno napredovanje se odraža v zmanjševanju instrumentalnih funkcij etničnosti in uporasti simboličnega sklicevanja na njo. Prevladuje ekspresivni pomen nad funkcionalnim, zmanjšuje se ta. Hkrati pomembnost v organizaciji etnične skupnosti. Seveda, zgodovinska iz, izhodišča in življenjske okoliščine nekdanjih evropskih imigrantov v ZDA se, kaj pa da, močno razlikujejo od današnjega položaja koloških slovencev. Kakršnokoli enačenje, seveda, ni moj namen. Teorijo, simbol, teorijo simbolične etničnosti smatram za koristno orodje, nič več in nič manj. Če sledimo Gansovi presoji in jo prenesemo na položaj korožkih Slovencev, je torej socialno napredovanje slovenske manjšine, manjšine v veliki meri odgovorno za boljšo sprejemljivost slovenščine na korožkem. Moj sklep to je, torej je, da porast vrednosti slovenščine in ugleda pripadnosti slovenski manjšini ni rezultat današnjega. Pozitivnega ozračja, ki ga v političnem govoru radi poudarjajo. Čeprav je tudi to brez dvoma soodgovorno. Jugoslavije ni več, avstrijske in slovenske politične, gospodarske in intelektualne elite se orientirajo zelo podobno. Za porast vrednosti slovenščine pa ni le odgovorno razblinjanje političnih. In ideoloških nasprotovanj, ampak prav tako socijalno napredovanje govorcev slovenščine na koroškem. Sloveničine ne asociiramo več s socialno stigmo jezika nižjega družbenega sloja. Opravka imamo torej prav tako z razrednim vprašanjem. In tu se pojavi prvi problem. Naraščajoči ugled slovenščine in pripadnosti narodni skupnosti namreč nima te posledice da bi danes na južnem koroškem več mladih ljudi govorilo neko relativno solidno slovenščino. Nasprotno, jezikovno sposobnosti nazadujejo zlasti tudi med mladimi pripadniki narodne skupnosti. Pisatelj Florian Lipuš, ki je bil danes že večkrat omenjen, je poleg tistega enega izreka, ki ga vedno slišimo, tudi rekel, drugim, da je pouk na ljudskih šolah na koroškem farsa, dvojezični pouk. nekaj besed o jeziku. Dejali smo, da funkcionalnost slovenskega jezika upada, medtem ko se stopnjuje njegova simbolična vrednost. Kaj to pomeni? Pomislimo naprimer na otvoritev neke javne prireditve ali na kakšno formalnejše snidenje, naprimer na poroko med kroško-slovenko iz neke tako imenovane zavedne družine in nemško govorečim partnerjem. Vabila na poroko, pozdravne besede, eventualno nek govor, mogoče celo glasba - vse to bo dvojezično. Ampak vse ostalo, torej neformalni del, ta bo potekal večinoma ali isključno v večinskem jeziku. V tem primeru ima manjšinski jezik simboličen pomen, funkcionalni pomen pa pripada večinskemu jeziku. To pa je osnovni problem, s katerim se pripadniki slovenske manjšine spopadamo vse čas. Posledica je, da so instrumentalne funkcije slovenščine med mlajšo generacijo okoloških slovencev precej okrnjene. Slovenskemu jeziku v poklicnem in vsakodnevnem življenju večinoma ne pripada kakšna bistvena vloga, to pa seveda mora imeti posledice in na dolgi rok. Osiromaški jezik. Osebej želim poudariti, da je jezikovno znanje precej šipko, predvsem tudi med visoko izobraženimi. Zdi se, da se jezikovna podoba med mlajšo generacijo tudi na Južnem Koroškem bliža tistim, ki jo poznamo iz tako imenovane diaspore. Da ne bo nesporazumov, z moje strani tu ni nobenih osebnih očitkov mladi generaciji. Obratno opazujem, da je posredovanje slovenskega jezika potomcem tudi za veliko mladih neka vrednota, ki jim je pomembna. V svojih raziskavah, recimo, opisujem nek zelo zanimiv pojav, o katerem sem danes že govoril, ukratko oziroma sem ga omenil, in je na prvi pogled v protisloju s pojavom upadajočih jezikovnih sposobnosti. Ta pojav imenujem občutek osebne soodgovornosti za nadalje obstoje slovenske narodne skupnosti. Kaj s tem mislim? Veliko mladih pripadnikov slovenske manjšine ima izrazit občutek osebne soodgovornosti za nadalje obstoje slovenske narodne skupnosti in se močno poistoveti s koroško-slovenskim poreklom. Najpogosteje se ta občutek soodgovornosti izraža kot potreba po posredovanju slovenskega jezika lastnim otrokom in kot angažma za slovenske kulturne ustanove, pogosto tudi za potreba po posredovanju zgodovinskih izkušenj prednikov. V tem oziru položaj še nekoliko odstopa od simbolične etničnosti, kot je opisal Herbert Ganz. Ker pa je ta osebna sododgovornost povezana z dodatnim naporom in poslanstvom, je za posameznika lahko tudi obremenjujoča. Poudaril sem visoko stopnjo socialne in prostorske mobilnosti med mlajšo generacijo krožkih slovencev, kar velja še posebej za diasporo. Šipka organiziranost narodne skupnosti v diaspori ima kot posledico tudi manjšo stopno socialnega nadzora, ki so mu pogosto izpostavljeni pripadniki manjših socialnih enot, kot so to malo številčne etnične ali narodne manjšine. Ravno dejavnik manjšega nadzora pa je pogosti motiv, ki ga zlasti mladi ljudje. Omenjajo, kada navajajo prednosti življenja v urbanem okolju. V diferencirani družbi so funkcije etničnih skupnosti precej okrnjene. Če povem provokativno, pogosto preostane v veliki meri le še socialni nadzor nad zasebnim življenjem, ki ga člani skupnosti izvajajo drug nad drugim. Večja prostorska in socialna mobilnost pa omogočata. Izogibanje nadzoru. Sklepajoč po izjavah intervjujev, ki sem jih v sklopu svojih raziskav in intervjujev sam ali jih citirajo drugi avtori, ki se ukvarjajo s slovensko minoriteto v Avstriji, in prav tako po osebnem poznavanju številnih primerov, ugotavljam, da imajo tudi tisti mladi slovensko govoreči, ki se močno distancirajo od narodne skupnosti, pogosto namen posredovati slovenski jezik lastnim otrokom. V tem primeru imamo opravka s družinsko posredovano vrednostno usmirjenostjo, ki so jo posamezniki ponotranjili. Star, starši in stari starši so vlagali veliko truda v jezikovno vzgojo in poleg tega skušali posredovati občutek soodgovornosti za nego kulturne dejavnosti, ki je pogosto povezana z zgodovinsko zavestjo. Naprimer, kako so trpeli predniki, mogoče so bili celo v koncentracijskem taborišču. Ne gre podcenevati socialnega pritiska ki ga občutijo pripadniki slovenske manjšine, kada gre za posredovanje jezika potomcem. Govorice in opravljanje v primeru, da nekdo iz neke zavedne družine s svojimi otroki ne govori slovensko, so takšen primer pritiska. Ljudje to komentirajo naprimer tako. Predstavljajte si, deček je bil v Dahavu, vnuki pa niti slovensko ne znajo. Na takšno ali podobno ogarčenje vedno spet naletimo. Kako učinkovito je neka skupina ljudi znotraj kompleksno organizirane družbe v okviru nacionalne države ohrana, ohranila ali razvila značaj skupnosti, lahko merimo med drugim tako, da si ogledamo, kako močno so ljudje dovzetni za to vrstne govorice in opravljanje. Ki služijo kot instrument integracije in kontrole te skupnosti. Če je odnos do teh govoric ravno dušen, je to znak, da ima neka skupnost le še nizko stopnjo integracijske moči. Kar se tiče posledovanja jezika, kulturne dejavnosti in zgodovinske zavesti, se zdi integracijska moč slovenske narodne skupnosti usaj idejno dokaj neokrnjena. Lipušev diktum z jezikom smo, ali nismo, ki smo ga danes že petkrat slišali, je postal neke vrste veroizpovedi. Dobro znanje slovenskega jezika, njegovo posredovanje potomcem in prizadevanja za njegovo ohranjanje so tudi med mladimi koroškimi Slovenci visoko cenjene vrednote. Ampak pazite, ta izrazita želja po posredovanju kulturne dediščine se ne sklada s socialno in prostorsko mobilnostjo življenjskega sveta mlajše in srednje generacije ti živijo v vedno večjem obsegu zunaj območja z nekoč razmiroma visokim deležem slovensko govorečega prebivalstva, saj je tam prvič težko najdejo delovno mesto, ki terja visoko izobrazbo in drugič podeželsko življenje in tamkajšnja infrastruktura ne odgovarja njihovim potrebam socialnega življenja. Funkcionalnost slovenskega jezika v vsakdanjiku zato nazaduje. Sklenemo lahko, da je visoka poprečna izobraženost korožkih slovencev vsaj soodgovorna za rašireno šibko znanje slovenščine. Izrazita socialna in prostovarska mobilnost nujno vodi v manjšo integracijsko moč skupnosti, saj vedno več ljudi po potrebo po osebnih socialnih kontaktih večinoma zadovoljuje zunanje. Tudi poklicno življenje večinoma zaznamujejo dejavnosti zunaj skupnosti. Skratka, bistveno protislovje trenutnega razvoja je naslednje: jezikovne sposobnosti upadajo, hkrati pa je biti slovenec ali slovenka postalo šik. Pa da ne bo kdo mislil, da smo glede tega edinstven primer. Pred kratkim sem bral neko mačarsko študijo, kjer so objavljali, da se je število pripadnikov raznih etničnih manjšin po podatkih popisov prebivalstva stopnjevalo, medtem ko se asimilacija teh istih manjšin nadaljuje s povišano brzino. Kaj to pomeni? To pomeni, da pripadnost manjšinam sicer očitno ni več socialna stigma, kot je to bila nekoč pomembna izjema na mađarskem, da nimamo so Romi, tam je seveda to še vedno socialna stigma, da pa razni družbeni dejavniki, na prvem mestu socialna in prostorska mobilnost, izpodkopavajo integracijsko moč etnične skupnosti. V vedno večji meri ostaja le še identitetno sklicevanje na poreklo. Zato vas sprašujem, ali bo v prihodnosti izrazilo vedno več ljudi Svojo identiteto na podoben način kot Martin Kušej, ki je osebi rekel, da je koroški slovenec z nemško materinščino. Hvala za vašo pozornost.